Ponovno pozdravljeni v Lidlovi Vitalnici. Moje ime je Anže Avbelj in tokrat smo šli na zares prelepo veliko planino. In da nikoli več ne boš zamudil ali zamudila našega videa, se naroči na Lidlov YouTube kanal. Velika planina ima veliko dostopov, mi smo zbrali dostop z gondolo, ki je to za nas najbolj enostavno, pa tudi za otroka najbolj zanimivo. Lahko pa pridete tudi čez Črnilec z avtom, ki se praktično pripeljete čisto na vrhu, tako da kar vam je ljubše. Postajanih halke do zelenega roba je nekje pol ure hoje z neki klanca. Lahko gremo seveda peš, lahko pa tudi z sedežnico, ampak mi gremo seveda peš. No, punce so me preglasovali in gremo tudi mi s sedežnico. Žal je tako, da 4:1 je v njihovo korist. Mamča, mami. Čau, čau, reci. Čau, čau, mami. Smo na vrhu zelenega roba, zdaj gremo pa naprej proti Planšarski vasi, do katere imamo 10 minut hoje. Kam pa gremo? Čez vas do Domžalskega doma. Pa še naprej na Štrukle. Ste mislili, da pa nas je pa vedno fajn. No, zdaj smo pa že čisto blizu, tukaj le vidimo Domžalski dom, do katerega smo imeli zares iz zelenega roba nekje 20 minut hoje. Sicer z našim tempom je bilo to 1 uro. Skrivim se pred tamalimi, ker mi drugače čisto vse pojejo. Pomol ste, ne? Ja. Kam pa spadajo krave? Med sesalce! Bravo. Morate poskusati. Velika planina je zares najvišja pašna planota v Sloveniji, s poprečno višino 1500 metrov. In prve naselbine so bile tukaj menda že v srednjem veku. Kljub temu, da je poletje, nas lahko v hribih vreme vedno preseneti, zato moramo imeti nujno, vedno sabo dodatna, topla oblečila. In pa še ena pomembna stvar, priporočam, da se namažete tudi če oblačno, se gre 80% ultraviolične svetlobe tudi skozi oblake in nas opeče tako, da še vemo nekdaj. Velika planina je zares krasen in popolnoma nezahteven izlet. Na zelo majhni razdalji se nam zelo veliko zgodi, tudi za otroke je zelo zanimivo. Praktično hoja je pa popolnoma nezahtevna, pa tudi ni je velik. Tako da priporočam kot celodnevni, lahko pa tudi kot poldnevni izlet, če smo doma, ki je bolj v bližini. A ti je všeč na veliki planini? Ja.
Kaj pa ti je najbolj všeč? Najbolj všeč mi je, da smo se srečali zato in da lahko gledamo kravica in da smo lahko božali telička in da smo se peljali s sedežnico in z gondolo. Vse to? Pa se ti je ogromno zgodil. Pa igrala pa štundelj. Emija, a ti veš, kam dajo krave po zimu? Kam? Dol jih dajo, v dolino, ne? Tukaj so samo še spoleti. Gremo mi na gaja! A prideš, prosim, Flora? Pridi, prosim, čisto malo je še. Ok, se te bom dal v ruzak, a prideš? Te bom dal v ruzak.